Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Slovenijo je precej let nazaj pretresla knjiga Ogenj, rit in kače niso za igrače, kjer so bile zapisane pravzaprav zelo življenjske, zelo osebne, zelo intimne zgodbe žensk. In že takrat je avtorica te knjige, Milena Miklavčič, pravzaprav rekla, to je neverjetno, kakšne zgodbe piše življenje. Dejansko kot avtor, kot pisatelj, težko prideš do takih idej, do kakšnih dejansko pride vesolje ali pa Bog ali pa kakorkoli boste temu rekli. No, zanimivo, dolga leta je svoje sposobnosti uporabljala za to, da so se ženske izpovedale, a nazadnje sem opazila, da je tokrat prisluhnila moškim. In najbolj zanimivo nastala je zelo debela, obširna knjiga in takoj me je zanimalo, kaj je pravzaprav izvedela, kakšni so njeni vtisi in danes je v moji družbi, a ni to fajn? Milena, za sam začetek, če bi povzela vse te zgodbe, več kot 300 je zapisanih tukaj v tej knjigi, kakšen je tvoj vtis po vseh teh zgodbah, nek zaključek, neko osnovno spoznanje? No, neko osnovno spoznanje po vseh teh zgodbah, moških zgodbah, če ostaneva pri njih, je, da se je kolo sreče v zadnjih stoletjih pravzaprav postavilo na glavo. Okay. Če so še 20 let nazaj bili moški tisti glavni nosilci nekega nasilja znotraj družine, nasilja v medsebojnem odnosu, se bojim, da so prišli časi, ko oni potegnejo kratko in se morajo umikati, kajti ženske dominirajo pravzaprav na vsakem koraku. Izrinjajo jih iz vseh celo zelo moških plasti življenja in moški začenjajo hoditi rikverc. Niso več partnerji, ampak so samo nekdo, ki služi temu, da je ženska v tem spektru užitkov, ki si jih želi in po katerih tudi hrepeni in za katere tudi družba kot takšna govori, da so njeni in so samo po sebi umevni, toliko lepši in toliko bolj plodni in toliko bolj njej pisano na kožo. In moški nimajo lahke vloge, ne nazadnje moški kot takšen, kot smo ga poznali še v generacijah, recimo mojih staršev, dobesedno izginja. In če pomislite, da recimo na Japonskem je vedno višji odstotek moških devičnikov pri 40., 50. letu, to ni enostavno. Okay. To pomeni, da je ženska tista, ki reče ne, ali je pa moški tako sramežljiv oziroma tako odmaknen, odrinjen, da je ne upa vprašati. Zanimivo. Imamo en komentar Antona Komata ravno na to temo poženščenih moških. Ima eno teorijo, ki dejansko govori o zelo fizičnem vzroku, zakaj so danes moški takšni, kot so. Dajmo preveriti. To je dosti zapleten problem, ali pa bi temu rekel celo, to je največji problem človeštva v tem trenutku. Gre za biološki status človeka in raziskave, ki so potekale zadnjih 40 let, recimo po celem svetu, kot zanimivost, so potekale v malih skupinah raziskovalcev. Ni bil to nek velik tim, s tem, da je recimo ta evropska skupina raziskovalcev temeljila na oplodilni sposobnosti moških, ameriška mreža raziskovalcev pa v glavnem na motnjah, ki so prizadevale v glavnem divje živali. In potem, ko so se te znanstveniki nekako sešli na svojih skupnih kongresih, so ugotovili, da je zadaj en sam vzrok. En sam vzrok? Ja. No, to je pa prisotnost preprosto. hormonskih motilcev, torej kemikalij, ki jim pravijo, da so predstavljajo največje tveganje za človeško vrsto v tem trenutku. Dejstvo pa je, da gre za tabu temo, ki jo pač vladajoče elite na vsak način poskušajo pokriti, prekriti
in odvrniti pozornost od teh najbolj perečih problemov. Tako zanimivo, zelo fizično gledano. Milena, izjemno te spoštujem kot avtorico zaradi tega, ker sem začutila to, da ti, ko se ti ljudje odprejo, da jih ne obsojaš. Ti samo zapišeš to. In zaradi tega se ti verjetno tudi tako pogosto odprejo. Ampak vendarle, ko si pa danes govorila, sem pa imela mal feeling, da si se pa zdaj na moško stran postavila. Da si rekla, lej, deci, bogi ste, kaj vam babe delajo? No, verjetno, ko bi se najine vloge zamenjale in bi poslušala vse te zgodbe, bi verjetno razmišljala podobno. Tudi niti približno si nisem mislila, da so se stvari lahko tako drastično spremenile. Kajti moški so zmeraj na videz kazali še zmeraj tisto mačistično vlogo, jaz sem dec, jaz lahko, meni ni problem, meni se nič ne more zgoditi. No, in potem sem nekako pred približno 7 leti, 8, že po prvi knjigi naletela na nekega gospoda, ki mi je, star je bil približno 43 let, ko mi je povedal svojo zelo tragično zgodbo. In mu nisem verjela takoj na prvo žogo, dokler ni naredil samomora. No, in potem me je obiskala njegova mama, na kar sta prišla še skupaj z očetom in sta mi povedala določene utrinke iz tega življenja svojega sina. In potem je mene ta zgodba tako zelo pretresla, da sem si rekla, čakaj malo, Milena, a ni čas, da tudi ti pogledaš pobliže, kaj se za to krasno fasado, ki jo kažejo moški, skriva, kaj se za temi nasmehi skriva, kaj se skriva za tem, jaz zmorem, meni nihče nič ne more. In zgodbe, ki so prihajale, veste, to je bilo treba spomoliti samo prst. Nekoč sem na Facebooku samo objavila, da bi rada imela te zgodbe. V enem dobrem tednu je prišlo na desetine teh zgodb. Od ljudi, od moških, ki jih nisem nikoli prej srečala in so se izpovedali. In to je tisto, ko ti daješ nekomu možnost, da pove, ugotoviš, da mu s tem daš možnost, da razbremeni svojo dušo. In pri nas doma, to se moram pa tudi možu zahvaliti, da ni kompliciral, se je zvrstila v teh 2 letih nešteto teh moških, ki so prišli, povedali, smela moške obiske, In mož ni imel nič proti. Včasih sem mu kakšen drobec razkrila, zmeraj ne. Čudil se je pa tudi on, kako lahko nekdo, ki te prvič vidi, pride, govori 2, 3 ure, 4, pa potem gre, pa se nikoli več ne pojavi. Verjetno je to tudi zaradi tega, ker vendarle zakriješ identiteto, spremeniš ime. To pa zmeri, ker je pomembna zgodba. Ker mi se moramo naučiti tega, da nas zgodba prevzame, ne da v njej iščemo podobnosti, ali je to Franc, ali je to Anka, ali je to kdo drug, ampak to so zgodbe, ki so, to pa moram reči, mlajši, če je pripovedovalec, bolj je tragična. Starejši ljudje, ne glede na spol, so bili na to, da je v življenju treba malo potrpeti, navajeni. To je bilo nekaj samo po sebi umevnega. Mlajši pa niso. Mlajše zavijamo v vato, v svetih pošiljamo skozi permisivno vzgojo, skozi permisivno okolje, nihče jim ne sme več pripovedovati rdeče kapice, nihče jih ne sme več grdo pogledati. In ko tak človek, nepripravljen na življenje, pade prvič na kolena, veste, to ni enostavno. In ni čudno, če je zlasti med mladimi toliko uživalcev, mamil, toliko alkoholikov, toliko nemočnih, toliko antidepresivih, ker enostavno niso sposobni sprejemati življenjskih porazov, ki pač
v življenju pridejo, mojem, tvojem, vsakršnem življenju. A je še kakšna taka zadeva, ki si jo odkrila kot neka skupna točka vseh teh 300 plus zgodb, ki si jih zapisala v tej knjigi? Da je nek vzorec, ki se ponavlja? To so družinsko okolje je neizmernega pomena. Če nekdo odrašča v družini, kjer so prisotne te moralne vrednote, ki jih danes s takšnim prezirom odrivamo iz svojega življenja, ker je prisotna ta odkritost, ta pogovor, ker je prisotna ljubezen med starši, tam mladi, to pomeni otroci, nimajo več kot toliko problemov. Ker pa danes otroci odraščajo pri ločenih starših, kjer si ti starši podajajo otroke sem in tja, kjer se nad otroki izvaja tudi veliko več psihičnega nasilja, veliko več pričakovanj in zahtev. Otrok je izčrpan, njegova duša je prazna zaradi tega, ker nihče se z njim ne usede, ga ne pocrkla, vsak samo nekaj zahteva ali se ga pa odriva od sebe. In ko tak odraste, bo pač to, kar ni dobival kot otrok, dajo tudi svojemu bližnjemu. In zato je danes toliko pomanjkanje empatije, toliko bom rekla, tudi pomanjkanje čustev med dvema, ki se najdeta, da bi vsaj za nekaj časa zaživela, pa vendarle, ko pride na obzorje nekdo, ki ti je bolj všeč, z lahkoto pustiš staro zvezo. In zanimivo je še nekaj, če so še v odraščanju mojih otrok, to se pravi rojenih v 70-ih, 80-ih letih, veljala čustva na prvem mestu v nekem odnosu. Najprej ljubezen, potem spolnost, je danes marsikje zelo drugače. Danes je zelo pomembna spolnost, o čustvih se pa pogovarjamo ali pa tudi ne. In to je zelo narobe, kajti velikokrat ljudje, ki začnejo že zelo zgodaj s spolnimi odnosi, pri 12-13 letih, postanejo pri 20-25 že tako prazni vsega in jim je vseeno. In potem je pred njimi samo še kariera, je pred njimi samo še to, kaj bodo v življenju zaužili. In ko se začne to dogajati, je tista praznina tako močna, da potem ostane samo še črtica. Veliko si se naučila v življenju, v bistvu. Zelo veliko. Nekaj poslušaš te zgodbe. Wow, izjemno. Kome čakam, da začnem tudi z branjem. Tale trenutek preverimo aktualne dogodke, potem pa se vrnemo na pogovor. Milena bo ostala z nami. V večjih terminih v mesecu aprilu, ravno pravi čas, pa celostni tečaj zdravega hujšanja. Hujšanje je namreč lahko kar nevarno. Zato tečaj zdravega hujšanja, vitkanja z Jeleno Dimitrijevič, kar nekaj obiskov bo in tukaj se bomo naučili, kako spremeniti svoje življenje na bolje in kako se posloviti od odvečnih kilogramov na zdrav način. Za prvomajske počitnice pa se odpravljamo v dolino piramid. Tam nas pričakuje dr. Osmanagić. Vabljeni torej na potovanje v dolino bosanskih piramid med 30.4. in 3. majem. Pripravljeni imamo zanimiv terapevtski program, veliko raziskovanj in noro doživetje. V mesecu maju vabljeni na poseben vikend za dušo na energijski točki v Strunjanu, ki pa bo tokrat namenjen duhovni rasti, spoznavanju sveta duš, mističnim tehnikam, še posebej za ženske. Število mest je zaradi vključenih seans, terapij in delavnic omejeno. Tokratni vikend za dušo torej precej mistično, ezoterično obarvan. Milena Miklavčič je danes v moji družbi in govoriva o moških. Kaj se zgodi, ko se moški izpovedo? Več kot 300 pravzaprav zgodb je tukaj zapisanih. Kje so se moški največkrat opekli pri ženskah? Pri njihovi zunanjosti. Moški imajo to grdo navado, da jim najprej pade zaradi pač teh
močnejših, erotičnih vzburjanj, ki so jih pač deležni pravi, v določenem delu življenja. Okay. Prej pogledajo v prsi, kakor v inteligenco, neko čustveno. Tako, in kjer se ne začenjajo ti odnosi preko nekega prijateljstva, druženja, preko nekega daljšega spoznavanja, potem pride velikokrat do različnih, zelo globokih razočaranj, ker ni nujno, da se za lepim stasom, za lepim obrazom skriva tudi lepa duša. In veliko teh razočaranih moških ne more iz svoje kože in enake napake ponavlja tudi v drugo in v tretje. Isto kot ženske pravzaprav. To pa zaradi tega, ker jih ne učimo starši, kaj je pomembno v življenju. In spet smo tam, kot sem že prej omenila, da otroci, ki odraščajo v zdravih družinah, kjer so pomembne vrednote na pravem mestu, ne bodo več kot toliko ponavljali takšnih napak. Se pravi, že kar nekaj časa nazaj si me pravzaprav navdušila nad tem, da sem začela gledati na ponavljajoče vzorce v svoji družini, pa ugotovila, da dejansko se res ogromno, da se zgodbe, da se ponavljajo in če se pogovarjamo med sabo, da lahko marsikaj to preprečimo, pa navdihnila si me takrat za rodovno knjigo žensk, ki mimogrede ni priljubljena, zato ker ženske vse glih ne rade govorijo o vseh teh zanimivih zadevah, ampak pustimo zdaj to. Moški pa se mi zdi, da sploh ni moško, če se odpreš ali kako. A se oni ponavadi pogovarjajo to z drugimi moškimi ali samo to držijo v sebi dolgo časa, pa rekompenzirajo pol ali z alkoholom ali s preveč dela ali kakorkoli. Kak si ti opazila, kako to čustveno, ker to nekako moraš speljati čustveno, to, kar se ti dogaja? Ja, seveda, moški so tudi bolj nagnjeni k temu, da začnejo uničevati svoje lastno življenje. To pomeni, uničuje svoje telo z alkoholom, z mamili. Ali pa s pretiranim športom tudi, ne? Tudi s pretiranim športom, samo tam ni toliko teh, ki bi doživljali kakšne globoke razočaranja, ampak v tem odnosu ženska, tam pridejo tudi drugi razlogi vmes, pa vendar že to, da smo Slovenci tako ekstremni v teh različnih smereh, po katerih hodimo, nam daje lahko marsikaj misliti. No, in veliko moških, s katerimi sem se pogovarjala, mi je reklo, da jih je najbolj motilo to, da so jih imele ženske samo za spolnost. In da so v njih videle samo nekoga, ki jih lahko spolno odlično zadovolji. Nič drugega. In danes je zelo priljubljeno, vsaj tako so mi povedali, da imajo ženske njihovo telefonsko številko v svoji beležnici in jih pokličejo, ko je nuja največja in se jih znebijo, ko je nuji zadoščeno. In to jim tudi ni všeč, ker moški so, ko pride moški v določena leta, želi postati srečen, kot je bil morda srečen oče. Ja. To pomeni, da ima okoli sebe družino, da ima žensko, ki skrbi za dom, vendar sodobni ženski kaj podobnega, tradicionalnega, zelo redko pade na pamet. Se pravi, igračka za dolgočasje, moški. Nekaj takega. In veliko tudi mlajših je v partnerstvu s starejšimi ženskami, tudi zaradi tega, da ali doštudirajo, ali si pridobijo določene materialne dobrine, ali napredujejo v službi. In je tudi veliko te tako imenovane tihe prostitucije med moškimi, ko se pač družijo ženskami ne zaradi ljubezni, ampak zaradi marsikakšne koristi, tako je. In seveda potem se tega sramujejo globoko v sebi, pa ne morejo iz tega začaranega kroga. Hvala za vse, kar si zaupala, kajti to res niso zgodbe, ki jih slišimo vsak dan in se jih ne zavedamo. Hvala. A lahko samo še nekaj povem? Povej. Jaz bi zelo rada videla, da bi ljudje te zgodbe prebrali in potem morda svoje
starše, brate, sestre, sorodnike, s katerimi skupaj živijo, Ja. pa ne sodijo med te zgodbe v tej knjigi, veliko bolj cenili in spoštovali. Hvala.